vojsko sem prišel, ker mislim na svojo prihodnost. V prostem času rad športam in kondicija, ki se jo naberem v vojski, mi dosti krat pride prav. V slovenski vojski se lahko naučiš veliko uporabnih stvari. Malo logike, malo taktike, pa z lahkoto dosežeš svoj cilj. Tukaj se usposabljamo za veliko različnih poklicev. Jaz se učim za bolničarja, ker rad pomagam drugim. Zato sem ponosen na svojo službo. In nase. Pridi še ti! Slovenska vojska. Ponosni nase.